Jaz vas tudi zelo lepo pozdravljam v svojem imenu in v imenu Društva prijateljev poti svetega Jakoba v Sloveniji. Zelo že tukaj se lepo zahvaljujem za vso organizacijo Franciski Žumar, za vso to vodenje, ki nam je omogočila po tej prelepi preddvorski poti. In vesel sem, da sem bil tudi deležen otvoritvene poti, še takrat z gospodom. Zelo lepo, no, in lepi spomini sem ostal. Tukaj med nami tudi zelo lepo pozdravljam ustanoviteljico društva in 20-letno vodjo Marjeto Rigler, vsi poznate. In zelo vesel sem, da si je tudi danes vzel čas naš duhovni vodja, pater provincial Miran Žvanut, ki ima tudi druge obveznosti, zato bo samo danes z nami. Hvala. Za tole preddvorsko vejo napisali smo takole. Metodij Rigler in dr. Vladimir Žumer sta pripravljala pot in ravnala steze. In to je tudi prvo zahvalno in spominsko romanje za vse pokojne člane društva prijateljev poti svetega Jakoba v Sloveniji. Po preddvorski veji poti svetega Jakoba 24-25 julij. Je to romanje prav posvečeno Vladimirju Žumerju, Metodiju Riglerju, dali smo tudi Saša Cenarja in Ciljko Smolič. In nekako me je prešinilo, za te štiri ljudi so danes sigurno tudi oni z nami kot angeli in nas spremljajo, jaz vem, da nas spremljajo tukaj gori z nebes in bojo z nami romali in tudi vsi ostali prijatelji poti svetega Jakoba. Sem zelo vesel, da sem z vami. Kot je že Matjaž rekel, sem jezuit, trenutno v provincijalski vlogi. Igor me je nekako prosil, če bi bil tudi duhovni vodja, malo sem študiral, potem sem sprejel in sem res. Ta cerkvica, mislim, da je edina v Sloveniji, ki ima vse tri simbole svetega Jakoba. To se pravi, na oltarju svet Jakob popotnik, značilno klobukom, čutarco in palico. Potem je tukaj sveti Jakob v spomin na bitko pri Klavihu, ko so kristjani premagali, bi rekli Saracene, domače muslimane, tukaj kakorkoli hočemo reči. No, in imajo ta prapor, ki so ga zasegli. Tretje je pa Marija Filar, to se pravi Marija, na spomeniku, ko jo sveti Jakob prosi za pomoč. To je pa tudi prav cerkev Marija Filar v Saragozi. Se obeta en lep dan, veliko bo lepih besed tudi med nami, tako pa mogoče bi dal en blagoslov za začetek. Danes je sami znani svetniki so v teh dneh, ne vem, če ste bili kaj pozorni, ne, zdaj smo imeli Marijo Magdaleno, danes imamo Krištofa, jutri Jakoba, v ponedeljek sveto Ano, tako da tudi imamo veliko veliko svetnikov, ki nas zdaj bodo spremljali v današnjem dnevu. Tako pa imenu očeta in sina in svetega duha. Gospod, hvala ti, da si nas zbral skupaj v tem čudovitem dnevu. Hvala, da nas spremljaš na naših poteh. Spremljaj nas tudi danes in svojim blagoslovom, svojo ljubeznjo. Naj bo Gospod z vami. Naj vas blagoslovi in vari vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Buon camino. Srečno pot. No. Thank you.
Tako. To je tarzo, a sam je zimljiv. Pa ti mi je tako mjesto, kar se tu stavite, da moj nosliku naredil. Može ne pa počepne dolj. Kje so otroci? Pejte sprejeta. No, zdaj pa je na smeh. Francesca, pridi še ti zdravo. Jo se vidim. Gremo pa naprej, ko si boknem. Stay fit, bro. Ja, ja, ja. Pa Jože. Jože, sam tam vidim. To je pa gospod župan občine Šenčur, sicer Voklan. In nas pa zdaj želi pozdraviti. Lep pozdrav in dobrodošli. Gospod Ciril Kozjek. Dobrodošli v občini Šenčur, seveda še posebej naselje Voklo, kjer je seveda bil rojen, kot je že gospa rekla, Vladimir Žumer, oziroma mi smo po domače rekli Žumrov Lado. Jaz pa želim vsekakor dobro, mirno pot, seveda, da srečno pridete na cilj, to je jutri na Brezje, ne? Ja. In seveda, da se zdravi, potem tudi vrnete domov. Lep, prijeten dan in seveda, da ne bo preveč vroče, ko se temu reče. Ja. Hvala lepa. Hvala lepa vam, hvala. Bolj tle, ja. Roke gor. A smo? Ajmo! Dobre. Da Vladimirja tudi svoje pokojne zdrave lahko pridite. Očeta in sina in svetega duha, očeravni si nebesi, posvečena voli tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zrodi se tvoja volja, kako nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes na vse najmanj duh in odpusti nam naše dolge, tako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. Zdrava Marija, milost polna, Gospod s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, daj nam naše smrti mira. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kako je bilo v začetku, tako zdaj se vedno. Podajmo večni mir in pokoj. In večni vršina si svet. Naj počiva v miru. Amen. Lato si je na vseh povsod po Španiji in kjerkoli hodu, je bila njegova velika ljubezen, da je v drevju tipkal V, Ž. Potem, ko sem še jaz z njim, je sprejve še V na redu. In v Španiji je povsod napisal F, V, Ž, pa S, L, O. Tako da se je vedelo, da je iz Slovenije. Zdaj bo se krmovje in zelene trave, bo krmovje posihal, rahlico časi bil.
In Šenčur je nekako krompirjeva dežela, če probamo krompirja, zdaj bolj malo. Cerkev svete Radegunde je tole, zraven sosedna je cerkev svete Katarine. Ta cerkev je pravzaprav naj bi bila starejša od 100 let, naj bi bila starejša od te sosedne cerkve. Vendar ko so pa obnavljali temelje, so pa ugotovili, da je bila že na tistem mestu, ko stoji cerkev svete Katarine, cerkev že okoli leta 1100. Ta cerkev je bila pa zgrajena v 14. stoletju, potem je bila večkrat prenovljena, tako da leta 1961, ko je strela udarila v to cerkev, takrat so odkrili te freske. To so dela ene likovne šole, slikarske šole iz Celovca. In seveda so ugotovili tudi, da so bila tle še ena okna, gotska okna, no, to bi odkrili. Zakaj dve cerkvi? Ta cerkev je bila samostanska, povezana je bila z Velesovskim samostanom in nune so hodile sem na hmaši. Mende, da je med to cerkvijo in med Velesovskim samostanom bil mende podzemeljski rov, vendar tega ni nikjer, tega niso še našli, ampak mende, da je tako bilo. To sosedno cerkev so pa vaščani, srednje vasi zgradili za vaščane. Pa sveta Radegunda je bila včasih močna romanska cerkev, da danes ni več tok, je pa to ena redkih s temu imena. Sveta Radegunda, svetnica, je bila žena enega, zdaj grofa se točno imena ne spomnim, enega zelo žleht grofa, bi rekel po domače, ki je umiral, je rekel na smrtni postelji, kašen je to Bog, da dovolj takmo človeku, kot sem jaz umret. No, druga stvar pa je, da je mende tu bilo jezero in še danes mende, da če bi se ulegali in vhodali na tla, da bi slišali še šumenje vode. Ne? Zraven je pa sosednji vrh, ki se mu reče hrib ali sarjanski hrib. No in na tem sarjanskem hribu lahko, da je bila ta cerkev tudi s tem povezana ali Velesovskim samostanom, je tu gor bilo neko gospodarsko poslopje, ki je bilo skupaj nekako povezano z samostanom, ali pa celo vas. In to je pogorelo in ko je to pogorelo, se potem niže dol naredilo pokri vas, to je pa danes tako imenovana vas Visoko, ki ni na hribu, ampak ker je bila včasih na hribu, se reče Visoko. Češčena si Marija, je Najprej vsi lepo pozdravljeni v predvoru. Prišli ste na breg ob Kokri in sicer vas je prvič omenjena v 12. stoletju, ko je grof Bertolt iz Kamnika prodal posest v Tristranskem samostanu in ta posest se je imenovala 7 študentov od Kokre do brega. V Tristranskem samostanu je tudi pomemben zaradi tega, ker boste od tukaj gremo potem v predvor, v grad, je pa iz 12. stoletja, ravno tako kaj ta vas, in tudi tam so začeli vetrinski menihi in sicer je bil v tistem času, so imeli za okrevanje starejših ali pa rekonvalescentov, ker je bil pač predvor znan po izredno dobri in odlični klimi. Torej, crkvena ladja je pravokotne oblike, kot vidite,
z zgodnim gotskim slavolokom. Prezipeter je pa narejen iz šestih obokov. In sicer posebnost je to, da je poslikan od stropa praktično do tal. In sicer strop in ta prvi obok je galerija apostolov, spodnji dol so prizori iz pastoralnega življenja, spodnji del je pa iz običajnega življenja, kako so takrat živeli. Kaj je pa tukaj pri tem slavoloku najbolj zanimivo, je pa tale kvadratek in to je prvo tihožitje na Slovenske, in sicer so fige. Posebnost, to je edini te vrste strop v Sloveniji. In sicer posebnost je to, da je sestavljen iz treh 30 kvadrantov in vsakem kvadrantu so upodobljeni prizori Marije in Jezusa. Ko sem prvič prišel v župnijo, sem se ozrl malo levo in sem videl, tam je zvonik, vsi ga ta cerkev propada. Tak čuden zvonik, ves rjav, plet gor, se je potovo treba najbolj popraviti. No in zdaj trenutno poteka ravno to popravilo. Nova kritina na tej cerkvi Svetega Marija. Tako da, če hočeš imeti lepe cerkve, jih moraš tudi vzdrževati. Tako, ja, kaj bi vam jaz povedal? Tudi upam, da vi poleg tega, da dosežete nek cilj, imate v mislih tudi to, da na poti se spomnite določenih ljudi in zanje molite in na ta način priporočate Bogu. To se mi zdi najbolj pomembno prilagodanje, da imamo v mislih ljudi, s katerimi živimo in jih nosimo s sebe. Oh, my God.